Živijo. Živijo. Jaz sem Gaj. Jaz pa Kaja. In sva glavna igralca v filmu Kapa. Da si dobil moje pismo? Pa moje? Kako ste pa vidva prišla sem, ha? Med mano pa Erikom je kar velik razlik. Čeprav sem se nekako še vedno lahko, ni mi bilo problema se uživeti v njega. Ampak recimo, jaz nimam te nesreče starši, ne nosim ves čas kape. Vsej ne take. Vsaj ne take, ja. Se mi zdi, da nisem toliko zadržan, kot je Erik. Se znam bolj postaviti zase. Podobna, a različna. O, glej! Men bo Božiček prinesel kuška. Lučka, vse veš, Božiček ne nosi živali. Hočem kuška! Različne sva tudi tako v družini. Jaz mogoče nimam glih sestro, imam pa brata. Podobne sva v tem, da si obedve želiva mlajšo, ampak jaz ne sestro iz brata. Lučka bolj, malo bolj bogato živi. Se mi pa zdi, da se manj tako obnašam, kakor Lučka. A si zihar? Ja, a si ti zihar, da nisi podoben Eriku. Vabimo vas v slovenske kine od 17. novembra naprej. Pridemo vsi, zato pridi tudi ti. Se vidimo. Ne bodi izjema. Božiček in dedek Mraz jeste klobase. Glej, Lučke! Jaz bi tukaj kar živel. Hej, Gaj, kjero oblečeno ne imam oblečeno za premjera filma? To? A to? Se vsem, se vsi pride Božička pa dedka Mraza gledati.